Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Pred 14 leti je slikarski svet postal bogatejši za še enega izjemnega slikarja, Janeza Štrosa. Osebna grenka čustvena izkušnja ga je privedla do samosvojega izražanja v likovnem svetu in tako smo bili včeraj v Tržiču priča še eni izjemni razstavi, na kateri je predstavil svoje ekspresivno abstraktne barvne upodobitve, katerih cikel je poimenoval Tudi ti si angel. Nekako vse te slike prihajajo iz srca, glava nima nobene veze pri tem. In tudi, ko sem to slikal, sem enega hipa v teh slikah začutil, videl angele, seveda jaz vidim svoje. Vsak gledalc teh slik bo lahko videl svoje, če bo malo se poglobil. Seveda vsak pa vidimo angele v svojih podobah. Enih vidijo v človeški obliki s krili, jaz jih pa najdem tukaj noter. Jaz verjamem, da je vsak komu angel. Da vsi imamo svoje angelčke in da smo vsi komu angeli. Tehnika slikarskih angelskih abstrakcij je olje na platno, pri čemer pride do izraza plastenje, prekrivanje, zastiranje. Barva pa razkriva avtorjevo čustvovanje. Angelski motivi imajo svojo podobo, bodi si v ženskem, moškem ali otroškem liku. Angelsko bitje je v bistvu, ki nagovarja vse nas. Tako v bistvu strokovno javnost kot širšo javnost. V bistvu gre za res abstraktne slike v prvi vrsti, pa vendar le v bistvu v tej abstrakciji, kjer je v bistvu barva in tak najpomembnejši likovni zapis, v bistvu najpomembnejše likovno izrazilo, ki nosi v bistvu pač tisto linijo, strukturo in sporoča v bistvu nekaj transcendentnega, v bistvu neko višjo izrazno, v bistvu pač razsežnost. Da je razstava dobila še bolj magičen pridih, je avtor poskrbel z dobrodelno noto, namreč svojo knjigo z naslovom Tudi ti si angel, kjer so zbrana razstavljena dela, je poklonil v zameno za 10 € in zbrana sredstva namenil osnovni šoli Helene Puhar za vzpostavitev multisenzorne sobe in čutne poti. Gospod Štros nam je že doniral 3000 € za opremo za multisenzorno sobo in za čutno pot na vrtu, ki bomo naredili za naše učence, tako da ta razstav in zbiranje prispevkov je samo nadaljevanje akcije, ko je gospod slikar začel v lanskem letu. Tako smo mu izredno hvaležni. In akcija se bo nadaljevala do zaprtja razstave 27. februarja. Intimna izpoved angelskega dotika, ki krasi galerijo Atri občine Tržič, kliče po medsebojnem razumevanju in srčnosti. Ja, lep, globok dogodek z enim takim mogočnim sporočilom, ne, ki vpije, kriči, pomaga, hkrati pa tudi vabi k posnemanju in pa k sodelovanju. Zdaj v uvodni besedi k razstavi lahko preberemo eno zgodbo avtorja, ki takrat ni imela srečnega konca, ampak seveda ta žalosten trenutek, ki se v življenju dogaja, je avtorja navdihnil. Iz tega je nastal nekaj lepega, nekaj velika, prava breku arabeska ljubezni in avtor zdaj seveda, ko je premagal svojo bolečino, ko gre življenje dalje, želi pomagati tudi drugim. Dobrota Štrosa ne pozna meja. Malo je takih, ki lastno grenko izkušnjo spreobrnejo v nekaj pozitivnega, toplega, spodbudnega. Naj angeli vseh nas čim večkrat spodbudijo tople in pozitivne misli za sočloveka in boljši jutri.